Nova resnica je posenčila svet. Hlapčuj. Da boš napojen in nasičen. Ter nič ne sprašuj, kdo ti je gospodar in kaj ti ukazuje. Hlapci, ki so se radovoljno prodali, pa so bolj goreči od gospodarja samega. Gospodar se prekriža, hlapec moli rožni venec, gospodar moli oče naš, hlapec upravlja 9 dnevnico. Bolj skrbnih varuhov nima neumnost. Noč in dan stoje pred njenimi durmi, ta je na zaloti beseda od zunaj, ter je ne zmoti vernega srca. Gospodar se menja, bič pa ostane. In bo ostal na vekomaj, zato ker je hrbet skrivljen, biča vajen in željan. Hlapci. Hlapci. Rojen za hlapce. Zgojen za hlapce. Ustvarjen za hlapčevanje. Hlapci, obsojeni za hlapce. Hvaležen sem vam od srca. Resnično, za hlapce nisem rojen. Morda bi rad bil napojen in nasičen. Morda bi rad sladko počival pod gospodarjevo streho, ampak moje koleno je tako ustavljeno, da se ne upogne rado, ne poklekne. Pa če mu samo kažem. Za mučenca nimam veselja. Za junaka ne daru. A zgodi se, kar se mora zgoditi. Uskubite jastreba. U golova se ne bo spremenil. In naj se škarjanec 9-krat zakone lajal, ne bo. Nikoli. Zares sem vam hvaležno od srca. Pokazali ste mi, kaj ima posel. Iz hlapcev napraviti ljudi. Pa če le enemu odveždem pametne roke, bo dovolj plačila.